Gledate Gorenjska poročila na GIP TV. Zakaj je ta prapor nekaj posebnega? Prapor sekcije slikopleskarjev je nekaj posebnega zato, ker so se ga lotili na en pravi način. Omislili so si slikarko Klavdijo Špenko, ki je vzela motiv svetega Luka kot zavetnika slikopleskarjev in ga res dobro narisala, mi smo ga pa še bolj zvezali. Najbolj všeč pa sem v praporu je pa ta valcel odzadi, ko smo osnovo, torej povezali celotno blago. V tem segmentu je ta prapor povsem nekaj posebnega. Kdo je pa avtor oziroma oče tega praporja? Vse skupaj si zamislil Dušan, a ne? On je prišel nekega dne k nam, jaz bi pa naročil prapor slikopleskarjev in tako so se najni pogovori in dogovori začeli. Ja, potem pa gospod Dušan, najboljše, da vi poveste, kako se je to začelo. Ja, glede na to, da smo v Mednarodni zvezi slikopleskarjev Evrope že več let, se mi je porodila ideja, da ko hodimo okrog po drugih državah, da ne pridemo praznih rok, kajti vsi ostali cehi po naših evropskih državah imajo svoj prapor in pa tudi, bom rekel, svojega zavetnika Luka, ki je njihov patron. In tako se je porodila ideja, s katero sem prišel tudi do gospe Elizabete in smo začeli razpravo okrog same izvedbe praporja. Zraven je tudi sekcija slikopleskarjev in črkoslikarjev pri Obrtni zbornici Slovenije dala svojo podporo in smo skupaj nadaljevali do same izvedbe. In moram reči, da smo izredno ponosni na sam prapor, kajti po izjavi naših stanovskih kolegov evropskih je naš prapor najlepši v Evropi. In to je po zaslugi izvajalca Erzigoj, na katerega smo še posebej ponosni.